vaše vodstvo, so vas takrat presenetile? Ne, v bistvu smo vedeli, da bojo Čehinje igrale hitro, da je to njihova igra, domači dvorani in ne, mislim, da to ni bilo dobeno presenečenje. V tekmo ste vstopile v vlogi favoriti in je bilo to čutiti kaj pritiska? Ne, vedeli smo, da zmaga oziroma točke morajo iti z nami domov in tako smo se tudi pripravili in mislim, da smo dokazali, da smo boljši. Danes ste bile strelsko zelo uspešne, dostegle ste največ zadetkov na eni tekmi Lige prvakinj v zgodovini kluba. Kaj je bil ključ do tega uspeha? Ja, težko rečem. Mislim, zelo sem vesela in ponosna na ekipo, vsaka je zadela. Igrali smo timsko, probali smo igrati hitreje in mogoče je to en izmed razlogov. Hvala.